najlepša meditacija. Udobno se namestimo. Lahko sedimo ali ležimo, ni pomembno. Biti nam mora le prijetno in udobno. Globoko vdihnimo in izdihnimo. Počasi in nežno zaprimo oči. Osredotočimo se na svoje dihanje. Opazujmo vsak svoj vdih in izdih. Vsa naša pozornost je le na dihanju. Samo dihajmo, dihajmo in smo. Dihajmo vedno počasneje in vedno globje. Ozavestimo prav vsak svoj vdih in izdih. Naš vdih in izdih sta vse počasnejša. Pri vsakem izdihu občutimo lahkotnost in mir. Z vsakim izdihom stres zapušča naše telo. Umirimo svoj svojo zavest ter svoje telo. Lepo in prijetno nam je. Smo popolnoma varni. Naše telo postaja vse lažje in lažje. V naši glavi sta popolni mir in tišina. Le mir in spokoj. Misli počasi izginjajo. Vse okoli nas izginja. Le tišina in mir. Tudi naše telo počasi izginja. Naša zavest počasi izginja. Objameta nas popoln mir in tišina. Mir in tišina. Prostor okoli nas izginja. Vsi problemi izginjajo, vsi strahovi se topijo.
izginja preteklost in izginja prihodnost. Smo le tu, v tem trenutku, tukaj in zdaj. Smo popolnoma sproščeni ter varni. Vse je v redu in prav je tako. Ni več bolečine, ne skrbi in ne strahu. Ne iščimo ničesar, le ljubezen in hvaležnost. Le ljubezen in hvaležnost. Za vso našo preteklost čutimo le ljubezen in hvaležnost. Oprostimo vsem, ki so nas kakorkoli prizadeli ter ranili, vsem, ki so nas poskušali kakorkoli spreminjati. Do vseh čutimo le ljubezen in hvaležnost. Do preteklosti ne čutimo ne žalosti in ne bolečine. Vsem poskušajmo videti večji smisel. V vseh stvarih vidimo priložnosti, da postajamo še boljši in boljši, da rastemo na svoji poti. Vsem je Božja volja. Božja ljubezen je vedno z nami. Vse, kar se nam je zgodilo, vse sprejmimo z mirom in ljubeznijo v svoji duši. Do svoje preteklosti čutimo le ljubezen in hvaležnost. Ne pritožujmo se nad ničemer, ne jezimo se na nikogar, niti se ne jezimo na sebe. Oproščajmo sebi ter oproščajmo drugim. Brezpogojno sprejemajmo sebe ter brezpogojno sprejemajmo druge. Vsi delamo napake, nihče ni popoln. Pravzaprav to sploh niso napake. Nanje raje poglejmo kot na neuspele poskuse. Saj so prav napake tiste, ki nas učijo, da rastemo ter da postajamo še modrejši. Do sebe občutimo le ljubezen in hvaležnost. Do vseh občutimo ljubezen, do vseh občutimo hvaležnost. Ne obtožujmo se, ne pritožujmo se zaradi ničesar.
V vsem, kar se je zgodilo, je bila le Božja volja. Vse, kar se je dogajalo le za naše največje dobro. Tako dobro, kot tudi žal slabo. Vse se je dogajalo za naše največje dobro, čeprav morda tega še ne vemo. Bodimo zdaj še toliko bolj hvaležni za vse, kar se je zgodilo. Čutimo hvaležnost ter čutimo ljubezen. Ničesar se ne bojmo, vse je v redu. Ne bojmo se tudi naše prihodnosti. Radujmo in veselimo se svoje prihodnosti. Veselimo se življenja, ki nas čaka. Veselimo se vsega, kar prihaja v naše življenje. Veselimo se svojih ciljev ter svojih uspehov. Ne bodimo od ničesar odvisni, ne vežimo se na stvari, ne vežimo se na osebe, ter ne bodimo od njih odvisni. V prihodnosti je le Božja volja. V prihodnosti je le ljubezen in hvaležnost. Ni strahu, bolečine, jeze, žalosti in ni kontrole. Ljudje so tu, da nam pomagajo, da nikogar ne gojimo zamere. Ljudje so tu, da nas učijo. Nikomur ne zamerimo, niti ne zamerimo sebi. Nikogar ne obtožujmo, niti ne obtožujmo sebe. Vse, kar se dogaja za naše največje dobro. V naši duši je le ljubezen in hvaležnost. Do prihodnosti občutimo srečo in zadovoljstvo. Do svoje prihodnosti smo popolnoma odprti ter brez skrbi, brez jeze in brez strahu. Vse, kar se nam bo dogajalo, bo le za naše največje dobro. Vse bo v našo korist. Karkoli se bo zgodilo točno tako, kot se mora zgoditi. Le zaupajmo življenju, ter se mu popolnoma predajmo. Do življenja občutimo le ljubezen in hvaležnost. Do Boga občutimo le ljubezen in hvaležnost. Do sebe čutimo le ljubezen in hvaležnost. Do vsakogar čutimo le ljubezen in hvaležnost. Oblijmo se z ljubeznijo
Oblijmo se s hvaležnostjo. Hvaležni smo za življenje, da smo živi, da sploh smo, da obstajamo. Hvaležni smo za svojo družino, za zdravje, za obilje, za svoje delo, ki ga opravljamo, za prijatelje, za dobre stvari. Hvaležni smo prav za vse. Začutimo to hvaležnost, začutimo to ljubezen. Še bolj se oblijmo z ljubeznijo, ki žari iz našega srca, ter občutimo hvaležnost za vse. V naši duši je le mir. Vedno bolj in bolj se zavedamo svoje prisotnosti. Zavedamo se sebe, zavedamo se svojega telesa, zavedamo se okolice, ki nas obdaja. V naši duši pa je le ljubezen in hvaležnost. Popoln mir ter svoboda preplavljata naše telo.
Zavedamo se svojega telesa, zavedamo se bitja srca, ki brezpogojno bije za nas. Naredimo globok vdih in izdih. V sebi občutimo še večjo ljubezen in hvaležnost. Tako lepo in prijetno nam je. Življenje je res čudovito, življenje je res lepo. Karkoli se nam zgodi, nikoli, prav nikoli ne pozabimo živeti. Živeti je pa ena najbolj redkih stvari na tem svetu, saj večina ljudi le obstaja. Zavedajmo se, da na koncu niso leta življenja, ki štejejo, temveč dejstvo, koliko življenja je bilo v teh letih. Živeti pomeni ljubiti. Predvsem ljubiti življenje samo. Zato ljubimo vsak dan posebej, ljubimo življenje ter bodimo zanj neizmerno hvaležni. Kajti prav življenje samo je največji čudež ter največje darilo, ki smo ga brezpogojno dobili v dar. Zato le ljubimo ter bodimo hvaležni. Ljubezen je vse, kar potrebujemo. Ljubezen je vse, kar potrebujem. Ljubezen je vse, kar potrebujem. Če nam preostane le še en dih, ga porabimo za to, da rečemo hvala.